Evano Vat, pozdravljena, dobro jutro. Ko govorimo o blaženju podnebnih sprememb, imamo največkrat v mislih opuščanje narave, fosilnih goriv, prehod na obnovljive vire energije. To je sicer nujno, vendar pa pri tem potrebujemo sistemski pristop in vse glasnejši so poudarki, da bi morali spremeniti celoten družbeni ustroj. Ja, tako je. V tem kontekstu se vse bolj govori tudi o konceptu odrasti, o katerem več v nadaljevanju. Koncept odrasti pravzaprav ni nov, namreč še pred več kot 50 leti, to je leta 1972, so znanstveniki pod okriljem neprofitne organizacije Rimski klub izdali poročilo z naslovom Meje rasti. Glavna ugotovitev poročila je, da se človeštvo ne more še naprej pospešeno razmnoževati in hkrati gospodarstvo razvijati, ne da bi pri tem trčilo na meje tega procesa. Na to so torej opozorili v obdobju, ko je bilo na Zemlji manj kot 4 milijarde ljudi, torej več kot dvakrat manj kot danes, in včasih še niti niso bile jasne povezave med človekovimi izpusti za toplogrednih plinov in podnebnimi spremembami, še manj pa so vedeli o posledicah tega. Njihova napoved je skratka takrat temeljila na tem, da bo na Zemlji preprosto rečeno zmanjkalo naravnih virov in po njihovi takratni napovedi naj bi se to zgodilo v 100 letih. Takšna je bila torej napoved pred 50 leti. No, druga njihova ugotovitev v tem poročilu pa je bolj optimistična, to pa je, da je mogoče doseči stanje ekološke in gospodarske stabilnosti, ki lahko traja tudi danes v prihodnost in v katerem so zadovoljene materialne in druge potrebe posameznikov, če se le človeštvo odloči za to in si za to seveda tudi prizadeva. To sta torej dva glavna poudarka poročila, objavljena v 51 letih. Ugotovitve so pravzaprav logične, ne pa zanima, koliko so bili v tem tendenci. Ja, ugotovitve so res logične, ampak kot lahko ugotovimo, smo bili v glavnem preslišani. Ob hitrem naraščanju števila prebivalstva na Zemlji smo se kot družba osredotočali in se pravzaprav še vedno zlasti na gospodarsko rast oziroma na rast bruto domačega proizvoda. S tem sicer res splošno povezujemo tudi boljšo zdravstveno oskrbo, boljše izobraževalne sisteme, daljšo življenjsko dobo, tudi manjšo stopnjo revščine, ampak bistvo je v razporeditvi tega bogatstva. Razlike med bogatimi in revnimi pa bi se v zadnjih letih še povečale, namesto da bi se zmanjšale. In če govorimo že o osnovni dobrini, to je hrani, milijarde ljudi na svetu se sooča s pomanjkanjem hrane, medtem ko v razvitem svetu tretjino hrane zavržemo. Strokovnjaki poudarjajo, da je na svetu dovolj hrane, da ne bi bilo treba nikomu trpeti zaradi lakote. No, poleg velikih družbenih se soočamo tudi z okoljskimi problemi, s podnebno krizo, katere posledice že zelo čutimo tudi pri nas, med javnimi poplavami, denimo z množičnim izumiranjem vrst, posičenjem odpadkov. S tem so seveda povezani tudi mnogi